Marko, z optimizmom se odpravljate na Mačarsko, namreč zaenkrat ste neporaženi, odkar ste začeli ta drugi del prvenstva z novim trenerjem. Karkoli se bo zgodilo, pravzaprav ni presenečenje za daj na Mačarskem. Ja, na Mačarskem bomo mišli seveda na zmago, kajti kot športniki moramo razmišljati vedno tako. Pač, kaj se bo zgodilo, bomo videli. Igra se 60 minut, žoga krogla in mislim, če se bomo borili po svojih najboljših močeh, ne bo noben razočaran, kako bo, pa bomo videli na koncu tekme. Za vas bo predstavljala bo velika neznanka oziroma velika težava vratar Perič ali pa Fazekaš, ste jih igralci do dobro že spoznali na domači tekmi, se jih lahko premaga lažje kot recimo na tej prvi tekmi? Ja, vemo, da gre to za dva odlična vratarja, vendar pa mi se ne smemo obremenjevati s tem, pač vsak gre tekmo, da bi premagal golmana, golman gre tekmo, da bi obranil čim več strelov in upam, da bomo mi pri tem uspešnejši, pač mi igralci od njihovih golmanov in naši golmani od njihovih igralcev. In mislim, da bomo na koncu tudi pač ne bo tako lahka tekma za njih, kot si mogoče oni to predstavljajo. Hvala. YouTube veš. Ja. Mateuš, povratna tekma proti Vespremu zna biti zanimiva. Tako oni, kot vi ste sproščeni, za vas ta tekma mogoče ni najpomembnejša, tudi za njih ne. Oboji ste dobro štartali. Kaj lahko torej pričakujemo? Eno dobro predstavo? Ja, seveda, eno dobro predstavo, eno dobro borbo z naše strani. Mi se bomo res potrudili, da bomo prikazali najboljšo igro v tej sezoni, tako v obrambi kot v napadu, da se bomo držali dogovora, zdaj bomo tudi analizirali par tekem, tako da bomo tudi videli mogoče kakšne akcije, kakšne posebnosti. Ne vem, jaz stavim na dobro igro, borbo do konca 60 minut in dober rezultat. Videli ste jih doma, verjetno vas s čim novim ne morejo presenetiti. Ne, res je, takrat smo tudi dobro igrali, videli smo, da niso tak bao-bao kot zgledali na papirju in da so glavni favoriti, zato bomo šli mi sproščeno in jih probali presenetiti. Hvala. Branko, Mačare dobro poznamo, poznate jih tudi iz prve tekme, bili ste blizu, veliko je odprtega, pravzaprav ste vsi sproščeni, dobene napetosti, torej verjetno lahko pričakujemo dobro tekmo. Ja, kar se tega tiče, sigurno, da poznamo, ne samo mi, cela rokometna Evropa pozna ekipo Vesprema, ki je res ena boljših ekip v tej ligi prvakov oziroma na rokometni, bi rekel, zemljevidu evropskemu. Mi se zavedamo, da smo v Velenju odigrali zelo dobro tekmo, bi rekel, proti Vesprimu na koncu tudi z malce smole izgubili vsaj točko, če ne že dve. Ampak po drugi strani pa tudi moramo vedeti, da je Vesprem v Velenju odigral kar precej, bi rekel, okrnjen. Določeni nosilci igre so bili poškodovani, ki so sedaj zdravi in vemo, da Vesprem ne doma ni izgubil niti točke, da je v zadnjem kolu pred domačimi gledalci gladko, čeprav samo za 4 gole, ampak gladko bi rekel, dobil tekmo z Rajnekar Levenom, vemo tudi, kaj pomeni Rajnekar Leven. Tako da mi na pot potujemo, bi rekel, z neko mislijo, da tisto, kar je bilo pozitivnega v Velenju, probamo prenesti tudi na parket v Vespremu in pa morda dodati še nekaj malega zraven. Se pravi, treba se bo boriti, odigrati maksimalno po svojih najboljših močeh. Če se bo pokazala kakršnakoli priložnost, bomo to seveda poizkusili izkoristiti v naš prid, ampak še enkrat moram povedati, da v tej tekmi je sigurno absolutni favorit Vesprem. Igra pred domačimi gledalci, ampak to ne pomeni, da mi gremo z belo zastavo na Mačarsko. Kot sem že prej dejal, moramo odigrati eno fair borbeno tekmo in pustiti srce na parketu. Kar bo to prineslo, pa bomo videli v soboto zvečer.